Dobro, lepo vas pozdravljam v Posavskem muzeju Brežice. Najprej seveda, dragi kolegici, Natalijo Polenec, direktorico Tehničnega muzeja Slovenije, Martino Tenco Orehočevo, našo Posavko, kustosinjo tega muzeja, potem pa tudi res naše goste, gospoda Tomaža Petka, generalnega direktorja Geodetske uprave Republike Slovenije, dobrodošli. In pa gospod, ki je glavni bil za postavljanje, magister Janez Slak, dobrodošli tudi vi, pa seveda vsi skupaj, poseben pozdrav si zaslužite od naša Duška Najver-Jeličič, naša gonilna sila vaše stroke v Brežicah, Posavju in širše. Kot pa sem imela možnost malo poklepetati z vami, pa imamo tukaj danes res izjemne ljudi, ki so ustvarjajo to stroko že kar desetletja in seveda so tudi prihodnost te stroke, ne. Bomo potem mogoče spoznali še kakšnega bolj osebno. Mi smo pač naš dom je grad, ne, in čisto blizu našega doma deluje tudi izjemna glasbena šola Brežice in radi jih povabimo, da nam malo popestrijo odprtje. Danes bomo imeli eno točko, ki boste videli, da je odlična, so pa prosili, da so na začetku, da naredijo ta uvod, da nas popeljejo v ta lep dogodek, pa lepo prosim naše drage Julijo Petan in Jovano Pejkanovič, obedvi sta učenki Karoline Vegel-Stopar, ena je v 6. razredu, Julija v 6. razredu, Jovana v 8. razredu. Predstavili nam pa boste skladbo skladatelja Diabelija, je pač priimek italijanski, drugače pa je Avstric, ne, tako da sonatina, opus 163, številka 6, dragi dami, klavir v tem malem auditoriju je zdaj samo vajen.
Najlepša hvala. Lepo naprej na vaši poti, in seveda s enim skromnim darilcem še zahvalo. Že včeraj ste nastopali pri nas, pa še danes. Včeraj nismo vam dali darila, danes pa še za včeraj, prav. Najlepša hvala. Včeraj smo imeli en poseben obisk pa. Hvala lepa, Jovana, srečno. Hvala lepa, Julija, odlično je to bilo. In hvala lepa tebi, draga Karolina. Hvala lepa. Tako še Duška bo dala. Tudi še od nas geodetov, da vas ste ravno na takem posebnem dogodku. Malo promocije za našo stroko. Poznate nas ponavadi ob cesti, ampak mi hočemo pridobiti nove študente, dijake, zelo vas potrebujemo, tako da mogoče pri kakem sošolcu ali pa kje bo mogoče zelo zanimiv material, ki ga imate tu noter. Tudi vam malo poduka v sodelavcem na glasbeni šoli. Hvala za vašo prisotnost na vseh dogodkih. Hvala lepa. Hvala še enkrat. Hvala srečno. To je bil res tak lep uvod, zelo dinamičen, z različnimi pristopi, z različnimi ritmi, z različno glasnostjo, z različnimi načini, tako kot najbolj deluje tudi vaša stroka. Jaz upam, skušam nekako tako stati, da boste vsi videli. Vabim pa Valvazor, dragi, vaš čas ne moti. Ampak vse je prav, da je on na sredi. Je prav, da je Valvazor na sredi. Tam zadaj za njim pa je moja draga kolegica Natalija Polenec, direktorica Tehniškega muzeja Slovenije, pa te lepo prosim, da nas še ti pozdraviš. Hvala res za to gostovanje in prosim za tvoje besede. Hvala lepa. Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, direktorica muzeja Alenka Černelič-Krošelj, magister gospod Tomaž Petek, direktor Geodetske uprave Republike Slovenije. Lepo pozdravljeni. Razstava Vsak milimeter šteje je nastala kot potreba po prikazu slovenske geodetske zbirke, ki smo jo po 34 letih domovanja morali izseliti z gradu Bogešvark. Zbirko je namreč leta 1987 zasnovala in postavila Zveza geodetov Slovenije v sodelovanju s Tehniškim muzejem Slovenije. Predstavljala je osrednjo muzejsko predstavitev geodezije ter razvoj zemljemerstva, geodezije in kartografije na Slovenskem ter v širšem svetovnem okviru od prvih začetkov pa do danes. Najdragocenejši eksponati zbirke so originalne karte in geodetski instrumenti iz 19. in začetka 20. stoletja. Ker gre za izjemno zbirko, se je po selitvi v Pivko oblikovala delovna skupina za prenovo slovenske geodetske zbirke z dolgoročnim ciljem, da se zbirko posodobi in spet postavi stalno na ogled obiskovalcem na novi nadomestni lokaciji. Člani delovne skupine za prenovo slovenske geodetske zbirke so geodeti iz Zveze geodetov Slovenije, z Geodetske uprave Republike Slovenije in oddelka za geodezijo Fakultete za gradbeništvo in geodezijo Univerze v Ljubljani, ter za zbirko pooblaščena kustosinja iz Tehniškega muzeja Slovenije in publikovalka. Tu so magister Janez Slak, dr. Dušan Kogoj, Matej Urbančič, Boštjan Pucelj, Tomaž Šuštar, magister Martin Orehovec ter Polona Zupančič. Nova razstava Vsak milimeter šteje je bila prvič predstavljena leta 2022 v depoju Državnih muzejev Slovenije, ki deluje v sklopu Parka vojaške zgodovine Pivka, nato je uspešno gostovala še na drugih lokacijah. Gostovanje v Brežicah je zato že 6. po vrsti. Zanimanje obiskovalcev kaže na to, da je tema zanimiva in predvsem tudi aktualna. Geodetski stroki omogoča predstavitev področja tehnike in inženirstva, ki je v zadnjem stoletju doživelo izjemen razvoj in je obenem priložnost za aktualizacijo s sodobnimi dosežki. Veseli me, da je razstava našla nov začasni dom v Posavskem muzeju Brežice in se zato iskreno zahvaljujem gostiteljici, direktorici muzeja Alenki Černelič-Krošelj in pobudnici Dušanki Najvert Jeličič, vodji geodetske pisarne Brežice. Posebna zahvala gospodu Tomažu Petku, generalnemu direktorju GURS, srčnemu podporniku projekta, gospodu Janezu Slaku iz Zveze geodetov Slovenije, ter sodelavcem Posavskega muzeja Brežice in kustosu Boštjanu Kolarju. Na koncu pa seveda zahvala tudi sodelavcem Tehniškega muzeja Slovenije, ki skrbite za uspešna gostovanja, kustosinji Martini Orehovec in tehnični ekipi Tehniškega muzeja. Upam, da si bodo obiskovalci muzeja razstavo Vsak milimeter šteje z veseljem ogledali in upam, da tudi navdušili koga nad to
med tem področjem dela. Hvala lepa. Najlepša hvala, Natalija. Jaz sem vesela, da razstava pri nas gostuje pred veliko nočjo oziroma v tem času, ko se pri nas tudi, bi lahko rekli, na nek način začne sezona. Ja, tako je boljše, zdaj pa vse vidim. Začne sezona, namreč vse veste, da smo čisto blizu teh naših termalnih središč in da dobro sodelujemo in da v bistvu obiskovalci zelo lepo prihajajo v različne konce našega mesta, pa tudi širše. Tako, zdaj se pa tudi jaz veselim, da nas bo nagovoril generalni direktor Geodetske uprave Republike Slovenije, gospod Tomaž Petek. Prosim. Spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci, veliko veselje mi je, da vam lahko spregovorimo na tej otvoritvi tako imenovane potujoče oziroma gostujoče razstave. Slišali ste, da je Usoda pred 34 leti poslala nekako na turnejo in veseli me, da ta turneja uspešno traja. Tukaj gre velika zahvala Tehniškemu muzeju Slovenije, ki je prepoznal to bogato tehniško dediščino, ki je v depojih muzeja in bi tam tudi ostala, če ne bi bilo entuzijastov, ki so nasledniki tistih, ki so pred 30, 35, 40 leti začeli zbirati materijale in vzpostavili to zbirko na gradu Bogenšperk, takrat kot stalno razstavo. Kajti zavedamo se, da stroka, ki ne skrbi za svojo preteklost, svojo bogato dediščino, nima svetle prihodnosti. In na Geodetski upravi Republike Slovenije poskušamo tej stroki narediti svetlo prihodnost, zato z velikim veseljem sodelujemo pri postavitvah oziroma iskanju možnih lokacij za gostujočo razstavo, predvsem z vidika, da bi to stroko, ki se že 200 in več let ukvarja z merjenjem površine zemlje in stavb in objektov, naredili privlačno javnosti, kajti povprečen slovenski državljan se z geodetsko upravo sreča dvakrat v življenju, običajno, ko kaj deduje ali pa ko se sporeka s sosedom. In v zadnjih časih pa morda, ko smo poslali obvestilo o vrednosti nepremičnin. Tako da nismo najpogosteje povezani z zelo popularnimi dejanji v tej družbi. Verjemite pa, da je geodezija kot stroka izjemno zanimiva in tudi v vsej poplavi sodobne tehnologije, ki danes zagotavlja merjenje lokacije na tem koščku sveta, kjer živimo, da je ključno in pomembno, da se zavemo samih korenin, poznamo metode in tehnike merjenja in ta pričujoča razstava govori o tem, kje in kako so se te podatki o lokaciji zbirali, na kakšen način so se evidentirali, kako so se hranili. In seveda danes, ko je morda od tega gesla vsak milimeter šteje, bolj popularno govori, da vsaka minuta šteje, je tudi zelo pomembno, da se ohranja zavedanje o kakovosti, položajni točnosti podatkov, ki jih vzdržujemo in seveda tudi o možnostih, ki nam jih daje sodobna tehnologija. In vsa ta tehnologija ne bo nadomestila strokovnjakov, zato je takšna potujoča razstava, ima en od ključnih namenov tudi spodbuditi zanimanje za študij geodezije. Na Geodetski upravi vsako leto rabimo vsaj 20 kolegov, da bi se zaposlili na novo, ker se žal staramo in upokojujemo. In podobno je tudi na drugih področjih, se pravi v gospodarstvu. Vsega skupaj v Sloveniji deluje okrog 1000 geodetov, polovica, manj kot polovica v državni geodetski službi, polovica v zasebnih in pa raziskovalno-izobraževalnih inštitucijah. Skratka, če zaključim, vse se zgodi nekje v prostoru, skrb za to lokacijo, ki je v prostoru se to nahaja, pa je v rokah geodezije, geodetske stroke in evidence o teh lokacijah pa vodi Geodetska uprava Republike Slovenije, predvsem in zaradi naših uporabnikov. Tako da upam, da bo tej postavitvi sledilo še kar nekaj postavitev, preden postane vse skupaj virtualno in spravljeno v nekih strežnikih. Hvala za pozornost. Najlepša hvala.
razstavo bo predstavila magistrica Martina Orehovec. Upam, da povedala tudi, zakaj je naš čebelni panj na razstavi, boš povedala? Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, lepo pozdravljeni na odprtju razstave, ki prikazuje razvoj geodezije od njenih začetkov do danes. Razstava je razdeljena v več tematskih sklopov, od zgodovine geodetske stroke in metod merjenja prostora do kartografije, zemljiškega katastra, vloge geodezije pri razvoju države ter njenega pomena v praksi, znanosti in izobraževanju. Ker je geodezija kompleksna tehniška stroka, smo želeli njeno vsebino približati tudi širši javnosti. Zato razstava izhaja iz vsakdanjega življenja, iz primerov, kjer geodezijo srečujemo vsi. Pogosto ne, da bi se tega zavedali. Geodezija je nepogrešljiva pri gradnji, urejanju prostora, kmetijstvu, raziskovanju in športu, pa tudi tako, kot je Alenka rekla, v sami kulturi in varovanju kulturne dediščine. Tak primer je ta čebelji panj, ki je bil predmet, kako bi rekla, brezkontaktne metode proučevanja, s pomočjo katere so geodeti izdelali 3D model. Mislim, da me lahko geodeti Alenka predvsem dopolni pri tem. Skratka, kot zanimiv primer predstavljamo gradnjo Bohinjskega tunela, kjer so geodeti že pred več kot 100 leti za izjemno natančnostjo izvedli preboj z minimalnimi odstopanji. Po drugi strani pa geodetske meritve vplivajo tudi na športne dosežke, na primer v planici, kjer lahko debelina snega vpliva tudi na dolžino smučarskih poletov. Na razstavi je predstavljenih več kot 20 geodetskih inštrumentov iz različnih ustanov in različnih obdobij. Večina so teodoliti in niveliri, pa tudi drug inštrumentarij. Razstavo dopolnjujejo tudi interaktivne in multimedijske vsebine. Kot lahko vidite, posebej smo želeli pritegniti mlajše obiskovalce z ilustriranim pojmovnikom, večina je tamle, oziroma geodetskim slovarjem, in pa z interaktivnim kvizom lahko se preizkusite v tem predprostoru, je na informativnem kiosku in po odhodu, po ogledu razstave vidite, koliko ste odnesli od nje. Del razstave je namenjen tudi zgodovini kartografije, kjer izpostavljamo delo Janeza Vajkarda-Valvazorja, ki nam je tlele malo na foto ta moment, ter razvoju zemljiškega katastra na Slovenskem od časa Marije Terezije do sodobnih digitalnih evidenc. Predstavljamo tudi razvoj izobraževanja na področju geodezije od prvih začetkov v Steinbergovi idrijski šoli, rudniški šoli in v Ljubljani na liceju, pa do kasnejšega univerzitetnega študija. Razstavo spremlja slovensko-angleški katalog, ki je na voljo tudi na spletu, v elektronski obliki. Ob tej priložnosti danes pa prvič predstavljamo njegovo dopolnjeno izdajo. Lahko si ga ogledate in če vas nagovori, si ga lahko tudi vzamete domov in si ga preberete. Na voljo je tam v predprostoru. Za več informacij vas vabim k ogledu razstave, kjer vam bova z soavtorjem razstave, magistrom Janezom Slakom, z veseljem bila na voljo za vprašanja. Hvala lepa za pozornost in prijeten ogled in večeršnjo.
Najlepša hvala. S tem je razstava tudi odprta, da mi bomo samo še povabili te najpomembnejše sodelavce, da se jim zahvalimo, to se pravi Martino Orehočevo, gospoda Janeza Slaka, gospoda Tomaža Petka in Natalijo Polenec, da vam damo en tak spominček iz muzeja in se vam zahvalimo, pa se skupaj pofotografiramo še vsi in potem si ogledamo razstavo. Po ogledu oziroma že vmes lahko samo dvoje vrat na levo vas vabimo na pogostitev, na kozarček, da bomo tudi nazdravili temu dogodku na nekaj lokalnega in seveda na druženje, ki je lahko pri nas dolgo v noč. Hvala lepa in vam in vsej vaši ekipi. 16. aprila imamo dan kot del festivala Gradov Posavja. Duška bo na tej razstavi, tako da že zdaj vabljeni popoldne jo preveriti, če dobro dela. Dela preveč, da. Tako, Martinca, hvala tudi tebi za vso to možnost, da ste tudi pri nas. Hvala lepa. Hvala tebi, da si sprejela. Ja, in hvala Natalija za to sodelovanje. Tako. Lahko zdaj izkoristim to priložnost, pa se tudi sam zahvalim za to gostoljubje, pa vam dam eno skromno darilo in sicer je to knjiga o 80 let geodetske službe na Slovenskem. Hvala lepa. Čeprav smo mlada stroka, ampak imamo že kar bogato zgodovino, tako da mogoče boste lahko v tej knjigi našli tudi del tega, o čemer govori ta razstava. Hvala lepa. Pa enako bi še direktorci zaželel, da imaš še naprej posluh za geodezijo v Tehniškem muzeju. Hvala lepa.